da sem vzel kratke hlače s sabo. Dobrodošli na Kokrškem grebenu. Koča na Kokrškem sedlu. Evo jih pohodniki. Tlejmo pa zgleda imel še en postank. Živo, živo in dobrodošli na kanal V naravo, jaz sem Peter in gremo na novo turo. Ne? Danes se nahajam tlele na Krvavcu oziroma planina Jezerca in grem proti Kriški planini pa pol gor na Krvavc, smučišče, proti čez mali zvoh pa na Kalški greben, pol pa plan Kalška gora. V okrožni turi nazaj, mogoče še na Kompotelo. Tako da to je to. Z mano so tudi starši, oziroma starša, pa sestra. Oni grejo svojo turo, jaz svojo. Tako da bomo imeli vsi nekaj od čudovitega dneva, ki se obeta. Gremo. Vedno mi je všeč, kaj v avtu pozavim, pa mene pa nazaj laufati. V Bohinjskih planinah jih ni več, tukaj na okolj Krvavca so pa še. Na zadnje, ko sem šel tle, tega le še ni bilo. Tudi pa je ne, 3-4 mesece nazaj. No, tole pa Kriška planina. Tukaj le, Kelet gor se gre proti Kompoteli in tam se bom tudi jaz vračal. Zdaj pa grem Kelet gor proti stolpu oziroma proti hotelu. Pa pol prek smučišča. Včasih je že pripravljen na zimsko sezono. Kakšna kulisa, ne? Še tale jutranja, taka malo rumena svetloba. Prav čarobna. Ja, tale planina Jezerca je ena ful dobro izhodišče. Prvič zato, ker vam že zelo kmal ponuja takle razglede. Se pravi, se visok zapeljamo, sigurno okoli 1300 metrov, če ne še više. Drugič pa to, da so ture tle okoli precej lahke. Tako za polet, kot po zim. Ne delate ne vem koliko višincev in lahko uživate v takih res sproščenih sprehodih, pohodih. Lahko se pa tudi kakšne bolj resne ture lote pa greste, rečemo, da bo tale moja, da vam se malo bolj resna. Tole je Storžič, za njem tale greben Košute, pol pa gremo spet v Kamniške Alpe, pa Grintovc je tale težpičast, leve so Kočne, pol pa desno od Grintovca je pa Kalški greben, eno pa mi gor. Koliko je zanimivo to, da je sam
Tale malo bolj hladen vreme se je začel. Takoj sem dobil ene par vprašanj, kva je z leni hlačam. Kdaj bojo ali pa so že ali tako. Eni ste prav neočakani, tudi jaz. Boste, ne, ni, ja, vsi ste videli, danes nimam še lenjevih hlač, ker jih enostavno nimam. Bojo, delajo se uroš, se pravi leni, malo situacij s šiviljami, ampak rešuje to, tako da sva zdaj kar redno na vezi in se dela na. In boste obveščeni na Facebooku, Instagramu, pa tudi tle, da bom itek pokazal na YouTubu hlače, tako da stay tuned. Tole pred mano je veliki zvoh, oziroma vrh smučišča Krvavec. Jaz bom pa tukaj po tej rečni cesti šel kjele proti planini Dolga Niva. Ljubitelji Krvavca boste prepoznali, da tamle delajo neko novo poslopje. Vem pa ne kva je, no. Pak verjetno dokaj še kafič. V zadnjih dveh videih sem pozabil omeniti. Ne morem verjeti, da že 200 ti video na kanalu je že mim. Se pravi, če se ne motam, bo tale 200 drugi video. In v tej priložnosti sem se hotel zahvaliti. V bistvu vsem, ki spremljate kanal, pa predvsem pa tistim, ki me podpirate na tak in drugačen način, ki hodite z mano, ki ste, rečemo, v timu. Tudi tisti, ki me podpirate, ne, Uroš, Leni, s hlačam, potem odlično pika si z hrano, suho hrano, super, tako da sem ful hvaležen in vesel, da kanal počas raste in da so odzivi vseh gledalcev tako zelo pozitivni in upam, da bo tako še naprej. Joj, pa seveda, TV Exodus ne smem pozabiti. Tudi velika hvala Cirilu in itak cele ekipi na TV Exodus. Bom imel pa kmalo tudi na TV Exodus eno pogovorno oddajo z gospo Marijo. Verjetno bo ta video prej ven, preden bo oddaja posneta. Vam pa bom sporočil, kje bo možno to se pogledati. Tole pa planina Dolga Niva. Tukaj z leve se nam priključ pot iz doline Kokre, gor. Ne vem, kako se že imenuje izhodišče. Se verjetno bo tamle na tablah pisala. Mi gremo pa tukaj gor, pa levo. Malo pogled nazaj. Tole pa proti sončku. Tukaj pa zgleda že slana. Vsaj v senci tako zgleda. Je pa zanimiv. Zjutraj, ko sem šel doma, oziroma, ko smo šli, je bilo na Borovnici je bilo 8 stopinj, na vrhu okoli 6,5. Tukaj gor, ko smo pa parkirali, je bilo pa 11. No, razpot je, evo. Pol za nazaj, kam šel bom tlele desno šel proti vrh Korena. Zdaj pa do Kraškega grebena še 1:20.
do Kalške gore pa 2 ure 10. 5 minut kasneje pa na razpotje, tukaj z desne bom nazaj prišel, levo pa gremo. Ne. Tukaj vidite tudi nekolikarško sedlo, da je zelo zahtevna pot. Se pravi, z Kalškega grebena proti Kalški gori je en odsek, nisem še šel, ampak so neke klenice. Kljub temu, da je bila zjutri slana, sem zelo hvaležen, da sem vzel kratke hlače sabo. Se kar zaletiš v tele kamniško-savinske vršace. Grintovc, dolgi hrbet, štruca, skuta, rinke, Turska gora, potem imamo brano, planjavo, zadje ojstrica, tole je pa po mojem veliki vrh tamle, tisti, ki se še vidi, ta je pa ne, ni Dleskovc. No, v glavnem, te visoke sem naštel. Tole zadje je pa Kompotela. Kakšen lep pogled na Krvavec. Pa dol na Šmarno goro. Pa Ljubljansko meglo. Moja prva asociacija ob telem pogledu je snežnik. Tlele pa še boljši pogled na Krvavec. Tole pa Kalški greben. Dobrodošli na Kalškem grebenu. Tole nam bomo šli še enkrat skozi, ker smo že vse obdelali. Ja, mogoče edin tole so kočne. Koliko se lepo izzadi, ne? Greben košute. Pa imamo pa begunščico, vrtača, pa levo dne begunščica, zadje stov. O, Triglav se dobro vidi. Spredje je Storžiča, ne. Zadji Triglav najvišji, desno najvišji, je pa Škrlatica, ne. O, kaj dobro. Vidimo, snežnik, tudi snežnik se malo vidi, samo vprašanje, če se bo videl na televiziji, oziroma na ekranu, takole dal nekje. Super. O, kakšne razglede. To pa že dolgo nisem v takih razgledal. Sploh po kamničkih, ne. Zdaj bom pa videl, kaj bo tle na severni strani. Če bo kaj sneg, pa to bo ali vprašanje, kako bo šlo. Ampak, gremo pogledati. Pa imamo pogledati, kva nam bo pot ponudila. Tole pot prek Kalške gore, proti mislim, pred Kalškega grebena do Kalške gore sem imela ob planu že z Istokom. Kaj se me, ne, 2 meseca nazaj po mojem. Ampak ni šlo čez. Tukaj je bila tlele, Kalški greben je bil v megli. Evo in danes pa, če ne bo snega, bo šlo to čez. Evo še pogled na vršace. Tole dole Kalška gora, za njo dole pa Kokarško sedlo in tukaj dole je bilo ta zahtevni odsek. Zgleda z snegom vse super, tako da odlično. Evo pa še pogled nazaj. Jaz skoraj sem pozabil, ne, selfie z vrha. Ni z Kalškega grbena, ni čist z vrha, je pa kakšen meter nižji, no. Ampak gremo dol, ajde. Palce sem pospravil, da se začnejo pa prve jeklinice, ampak tukaj ni še nič kaj tazga. Tukaj dol je Kamniška Bistrca drugače. Tole, tukaj gor, v
upam, da sem prav pokazano tle, takole. Je pa pot, ki gre nemarkirana iz Kamniške Bistrice, gor ena lovska pot, tukaj so šla z istokom gor, no. Tako da, tam bom dal desno gor ta video, pa si ga kar pogledajte. To je pogledati nazaj proti Kompoteli, spod na melišču, se pa vidi tudi pot, po kateri se bom vračal pol nazaj. Po tistem prvem delu jeklenic imam zaenkrat samo pohodništvo. Tam naprej pa spet gledamo nekaj. Je ta lovce, ki je bil kar zahteven. Jeklenice po bleh straneh, pa skoraj navpično. Evo ga, še en odsek jeklenic. Tukaj lepo grebeno. Pa počas že konc. No, tukaj le še malo tole. Pa še dokaj le gor. Pogledajte nazaj. Po Kamniško Bistrico. Pa na Kalško goro. Tole je praspotje, tukaj dal bom pol šel nadaljev svojo krožno turo. Tukaj le levo se gre za Cojzovo kočo na Nevice še na Kokrškem sedlu. Pa pol tudi lahko za Grintovci in te vrhove. Gremo še na Kalško goro pogledati. No, te verjel, tudi na Hrvaškem nas gledajo. Tole je Nedeljko iz Reke in me je takoj prepoznal, ker laufo je za mano. Pozdrav svima. Se rad potepa tlele tudi po naših hribih in je ful navdušen nad kanalom. Hvala, Nedeljko. Hvala, Peter, hvala. Evo pa, dobrodošli še na Kalški gori. Tukaj dol imamo kočo na Kokrškem sedlu. Še eno panoramco naredimo. Pa pa počas nazaj dol, ne. Malo grdo piha, mislim grdo, ni tako malo hladno, no. Ampak se mi zdaj ne da oblačati. Tako da bom kar naprej porinil, da me tudi starši ne predolgo čakali. Nedeljko je šel nazaj dol proti Kokrškemu sedlu. Jaz se pa tlele spuščam do melišča dol, pa pa začnemo s prečenjem nazaj. Kljub temu, da je tale pot markirana kot lahka, ima tlele en konc jeklenice, tako da jaz bi mogoče markiral kot delno zahtevno ali pa zahtevno. Samo zaradi tega končka. To je pa zdaj na oro spote, tukaj gor. So takrat z istokom prišla, ker sem že tisti video omenil. No, jaz bom pa tukaj zdaj nadaljevo s prečenjem te dol. Je pa tukaj zdaj zelo prijetno, nič ne piha, sonček lepo greje, južna stran. Res je, prav spet sem hvaležen, da imam kratke hlače. Zaenkrat je pa fantastično lepa pot. Pa praktično noben ga ne srečam. Do zdaj sem v celi turi, rečemo od Kriške planine naprej, sem srečal 4 ljudi, po mojem, ali pa ne, 5. Takelem pa nočeš, da ti kaj iz rok pade, pa v tele lukence noter, ker se lahko posloviš od tega. Zdaj bomo počas šli na melišča. Če te nevihta dobi, je tamle streha. Rač pa kar take lepe skale gor. Merilna naprava, brezno, pa da vidimo.
Ja, nič kaj dosti ni šlo. Zelo zanimivo pokrajanje tle. Lepo. Tudi ful uživamo hoji, ja, tukaj naprej. Pa kjale gor je pa pol potka. Pa pol na vrh korena, mogoče še na kompotelo, pa nazaj. Pogled nazaj, gori Kalški greben. Tole pa še pogled naprej, zdaj se začel pa spet malo švicanja. To pa še nisem videl, tamle dol je ena jezerca oziroma kaj, kakšen bajarček, mlaka ali kakorkoli. Tole prečenje je pa veliko lepše, kot sem pričakoval, res zelo lepa pot. Teda, priporočam. Danes imamo pa hrvaški dan v hribih. Filip je iz Zagreba. Me je tudi prepoznal. Teda, hvala, ja, kar poj. Lepo zdrav, v hribima. Ja, evo. I Zagrebčanci, dojte sim. Dobre. To je to. Hvala, ko spremljaš kanal. Molim. Ali me kaj znano tole? No, on smo tle že bili. Zdajle, do naslednjega razpotja, tamle ne, 2 minutki smo rekli, pa gor, tukaj čez, pa na vrh korena. Napovedano razpotje, pogledamo še časovnico. Ja, vrh korena 30 minut pa pol, mojem še kakšno urco pa do avta, pa urco pa pol. Pogled na planino Dolga Niva. Gorenjska ravnina. Tole pa veliki zvoh. Tale kucel naprej pa vrh korena. Ampak bolj ka vrh korena me tole nadušuje. Tale travca. Tukaj prideš, se uležeš, uživaš. Razgledi so božanski. Sam vreme je treba jagati. Evo, dobrodošli še na vrh korena. Tole je kompotela, dole je Bohinjska Bistrica, tole smo pa danes bili, tam dole je Kalška gora, pa Kalški greben. Evo ga. Evo, končno tudi enega Slovenca vjago, oziroma da ima mene. Tam sem 2 Hrvata, sem to me ustavila. Rok je pa iz Jezerc pri Laufu gor. Ja, jaz gledam, malo nižji sem doma v Stiški vasi, no, tako da sem prav vesel, da sem Petra srečil, kle, da ga ne gledam skos na YouTube, pa tako, no, da ga tudi uživam, kar srečam. V domačih logih, ha? Super. V domačih leh ribih, ne. Super. Tako da super, re. Se splača takle danes koristati, ne? Ja, danes je bares fajn, to je bilo tako, kot v pravljici. Piha nič, ja. Res je noro. Tako da super. Super. Lepo te je bilo videti. Hvala. No, tukaj je nova razpot, kjer če bi šel, tukaj le desno, bi šel po grebenu proti vrhu, velikemu zvohu. Jaz grem pa tukaj dol. Pa mogoče še na, kompotelo. Evo, vstopamo v pašnike. Tam nas pa že starša pa ima. Evo jih pohodniki. Ja, uberam se. Razpot je, tako da jaz zdaj skočim še gor. Starša pa nazaj, Ivan se pa še odloči. Dobrodošli še na kompoteli. Ja, tukaj je pa kar nekaj ljudi. Ok, bom šel še pol na drugo stran posneti. Ampak tukaj le, ima dol Kamniško Bistrico. Pa vse, kar že poznamo. Malo se obločiti, že začel. Tole je no, Kalški greben. Tole je pa vrh korena. Ja, to pogled še na veliko planino. Pa Kamnik. Ker sem že prej pozabil z vrha Kalškega grebena, pa deva še zemo en selfie z vrha.
Razgledi so fantastični, res je lepo. Zdaj gre pa dalje. Tako. Tako je. Prite sem gor, ker je ful enostavna pot, pa lepo je. Res lepo. Tuto. Bravo. Sva nazaj na razpotju in pičeva proti Kriški planini. Novo razpotje. Tole bo treba enkrat tudi pogledati, tole košutno. Do Kriške planine bi imeli še urca pa pol, oziroma 20. Tam se pa že vidi planina, na katero greva. Mislim, da je planina Koreno. Tale potka je kar lušna, ampak dele bo še en usponček, kaj ti malo vzame vole. No, pa so priborbala do vrha zadnjega uspona danes. Evo nas nazaj, na Kriški planini. Razpotje. Tukaj sem gor prišel iz izhodišča za Kamniški vrh, ne vem kaj že, pa tam čez planino v sredek. Dodal tisti video desno gor. Video pa še tamle za ovink, pa sva par avto. Tlele pa zgleme še en postank za malco. Stane še zaključek, ne? Dve različni turi. Stali so šli malo lažjo, pa malo krajšo. Jaz sem pa malo raztegnil, ampak vsi smo ful uživali, ne? Moja tura razen tam vmes tiste jeklenice ni bila nekako zahtevna, ampak tam pa je upravičeno markirana kot zelo zahtevna. Drugač pa ful lepa, tudi precej samotna. Tle pol od kompotele sem, je pa promenada. Ampak nimam ok. Veliko stvari sem že povedal med potjo. Ostale stvari bom dal še v opis. Tako da, to po mojem to. Stali, ko ste smeli? Jaz imam ful rada nezahtevne poti, tako da sem res uživala danes. Ja, mi smo naredili malo krajšo. Šli smo čez dolge nive. Ful lepa, nezahtevna pot, tako da res priporočam še enkrat. Pavi. Lepa tura. Ni bila zahtevna. Lepo smo se imeli. Sonček nas je obsijal. Zdihal. Ja, to je res tura za, v bistvu, za družine. Krasna, enostavna. Mi smo dali krožno turo, tako da super. Je pa kar dolga.
Ja, tako, kar si moraš, cel dan si moraš vzeti, pa lepo vizim, to je to. Moje isto, tudi celodnevna. To. Super, evo, mislim, da 200 drugi video je končan. Hvala, da ste ostali z nami do konca. Lepo se imejte, radi se imejte, pejte v naravo, pa uživajte. Čau. Ajde, čau.